bym umora, ja lega. Przestałem się pomóc. Anželi. Dan. Na podu ste se zbrali. Prišlo kam drgam. Kam drgam? Ne, sve u redu. Ja, sve u redu. Ko? Ja. Moji vsi kameramani ne povedo, če bodo lahko tole spadali. Bo šlo? No, evo, a sem dobro postavljen, prijem začnemo. Mečkem bliže, če ni. Mečkem bliže. Ja. U redu. Preden začnem s tem, kar vam mislim povedati, bi vam rad pokazal dokument, ki ga vam ne morem izročiti, ker se v njem varuje pač podatke, osebne podatke vpletenih. Po nekaterih zapletih sem ta dokument pridobil prejšnji teden v roke z odločbo KPK-ja in o tem dokumentu bomo govorili. Torej, kar vam danes povedal, niso moje trditve, ampak so to ugotovitve Komisije za preprečevanje korupcije. In vse navedbe, ki jih bom citiral, so navedbe iz tega dokumenta. Tako da, mogoče bi najprej povedal, da ta dokument nosi naslov zaključne ugotovitve KPK-ja. In če pozorno preberemo ta dokument, lahko pridemo do tega, da iz dokumenta izhaja, da mi je kabinet bivše predsednice vlade Alenke Bratušek dajal navodila glede komuniciranja z Nikolasom Omanom, da sta bivša predsednica vlade Alenka Bratušek in še posebej zunanji minister Karel Erjavec zavajala javnost in odbor za zunanjo politiko državnega zbora, prikrivala dejstva in govorila neresnice. S tem KPK posredno potrjuje tudi to, da sta oba omenjena, primer tajna diplomacija, izrabila za politične cilje v času predvolilne kampanje leta 2014 in v ta namen izpeljala moj politični odpoklic, ki zato ni bil neupravičen, nezakonit. KPK je julija 2014 na lastno pobudo začela postopek ugotavljanja suma korupcije in suma kršitve integritete javnega sektorja. V tem postopku nastopam kot prijavitelj. Preiskovanca sta bivša predsednica vlade Alenka Bratušek in zunanji minister Karel Erjavec. V postopku preverjanja je KPK pridobila moje dokumente, dokumente Ministrstva za zunanje zadeve, Ministrstva za notranje zadeve, ter opravila razgovore z Alenko Bratušek, Karlom Erjavcem, dr. Igorjem Lukšičem, dvema uslužbencema zunanjega ministrstva in uslužbencem kabineta predsednice vlade. KPK v svoji oceni dejstev in okoliščin mojega odpoklica smiselno ugotavlja, da okoliščine odpoklica odpirajo vprašanja, kaj naj bi bil dejanski povod odpoklica, kar podaja sum tudi glede njegove upravičenosti in zakonitosti. Prvič, bivša predsednica vlade Alenka Bratušek in zunanji minister Karel Erjavec sta svoje dejanja branila z označbo, da je moja zgodba o tem, da sem dobil navodila iz kabineta predsednice vlade za komunikacijo z Nikolasom Omanom, smešna oziroma neresna. To sta izjavila v zaslišanju. KPK ugotavlja, da obstajajo določeni indici, ki, navajam, kažejo na to, da sama zadeva ni tako neresna, ni tako smešna, kot naj bi bila videti. Konec navedka. Prav tako je iz predloženih e-sporočil razvidno, da je, navajam, obstajala e-korespondenca tudi med dr. Milanom Balažicem in uslužbencem kabineta predsednice vlade, tako glede darila Nikolasa Omana Republiki Sloveniji, kot tudi glede investicij v Republiki Sloveniji. To seveda potrjuje moje navedbe o prejemanju navodil
iz kabineta predsednice vlade in poročanju nazaj kabinetu predsednice vlade, ki verjetno nihče od vas ne misli, da so se s predsednico vlade pogovarjala o tem, kakšno vreme je v Canberri. Drugič, iz dokumenta KPK izhaja, da sta Alenka Bratušek in minister Kaja Ravec zavajala javnost, prikrivala in govorila neresnice, ko sta javno zanikala, da bi vedela za primer tajne diplomacije in v njem sodelovala. KPK namreč ugotavlja, navajam, da je bil kabinet predsednice vlade seznanjen z nekaterimi aktivnostmi dr. Milana Balažica glede ponudbe Nikolasa Omana že v letu 2013. Minister za zunanje zadeve pa je bil o zadevi seznanjen kasneje v letu 2014. Bratuškova in Erjavec sta še julija 2014 javno večkrat zanikala, da sta vedela za tajno diplomacijo, torej sta lagala. Tretjič, zavajanje javnosti in prikrivanje strani bivše predsednice vlade Bratuškove in zunanjega ministra Erjavca KPK ugotavlja tudi ob dejstvu, da, navajam, v obrazložitvi predloga mojega odpoklica ni bilo niti z besedo omenjeno dejstvo, da se je dr. Milan Balažic dogovarjal z Nikolasom Omanom brez navodil vlade oziroma ministrstva za zunanje zadeve. Torej, logično so navodila obstajala. KPK ob tem ugotavlja, da ni, navajam, ob tem moč prezreti, da je zunanje ministrstvo ob pripravi predloga odpoklica že vedelo, da se je in zakaj naj bi se dr. Milan Balažic sestal z Nikolasom Omanom, pa je v obrazložitvi navedlo le, da je dr. Milan Balažic s prosilcem za potni list ravnal izven običajnega postopanja z ostalimi prosilci, ki zaprosijo za izdajo potnega lista. Razlog zgolj takšno obrazložitve naj bi bil, da je bila zadeva tajne diplomacije tako neresna, da je ni bilo smiselno izpostavljati. Konec navedka. Torej, poglavitni razlog za moj odpoklic mora biti javnosti predstavljen kot nesmiselen, zato, ker se ga pod nobenim pogojem ne sme objaviti. Dodati velja, da je bil poleg tega odpoklic izveden z manipulacijo za izborom ene izmed več desetin, pa so stotin fotografij. Zunanje ministrstvo se v hitrici politične nuje ni potrudilo niti toliko, da bi odpoklicu pravilno navedlo državi, pri katerih sem bil akreditiran kot veleposlanik. Jaz sem pokrival Avstralijo, Novo Zelandijo, Indonezijo in ASEAN, oni pa namesto ASEAN naštejejo Malezijo, ker nisem bil akreditiran, kar kaže na hitrico, ki je vladala takrat. Četrtič, KPK zato ugotavlja, da takšno ravnanje bivše predsednice vlade Bratuškove in zunanjega ministra Erjavca, navajam, posega v pravico javnosti do obveščenosti. Konec navedka. V tem pomenu sem imel pravico, da javnost obvestim o dejanskem poteku dogodkov in poskusih prikrivanja ter zavajanja javnosti strani obeh omenjenih politikov. Navajam, ob tem se komisija zaveda, da gre tudi za ravnanje s politično vsebino in torej za legitimno oziroma dopustno ravnanje, ki pa bi lahko postalo nedopustno oziroma vprašljivo v trenutku, ko bi politika zaradi lastnih interesov prevladala nad interesi državljanov in javnosti. Petič, zunanji minister Karel Erjavec je prikrival tajno diplomacijo tudi pred odborom za zunanjo politiko državnega zbora, saj je s pritiski dosegel, da, navajam, o tem na seji OZP niso razpravljali, tega pa ni omenjal niti dr. Milan Balažic, čeprav je bil verjetno zainteresiran, da to pojasni, saj bi se na ta način razkril razlog prisotnosti Nikolasa Omana na javni prireditvi ob odprtju in kasneje ob pogostitvi v klubu, s tem pa bi ovrgal očitke, ki jih je bil v zvezi s tem deležen. Konec navedka. Se pravi, s tem, ko bi bilo meni takrat dopuščeno, da bi ovrgal te očitke, bi odpadil tudi vas medijski pogrom, ki ste ga takrat organizirala zunanje ministrstvo in kabinet predsednice vlade. Šestič, zunanje ministre Javec je kršil tudi pravico do obveščenosti v primerih razprav na javnih sejah delovnih teles državnega zbora. KPK sicer ni mogla dokončno potrditi dogovarjanja med predstavniki izvršilne in zakonodajne veje oblasti, tudi sam sem pred tem potrdil, da je nekaj dni pred sejo OZP v pisarni ministra Javca potekal tako imenovani pripravljalni sestanek,
na katerem je bilo odločeno, da se na OZP o zadevi tajna diplomacija ne bodo pogovarjali. Te navedbe je deloma potrdil tudi minister Erjavec. Skrajno nenavadno temeljitvijo, narekovaj, se pravi citat, da je na ta način želel zaščititi dr. Milana Balažica, da se zadeva ne bi spolitizirala. Konec navedka. Povsem jasno je, da če bi že hotel Erjavec zaščititi mene, potem bi mi moral na seji OZP dovoliti govoriti. Ne? Ne pa, da je ščitil pravzaprav Alenko Bratušek in njeno vodenje te zadeve tajna diplomacija. Sedmič. Pri navedenem pripravljanem sestanku za sejo OZP v pisarni ministra Erjavca je sodeloval tudi predsednik OZP-ja Jožef Kunič. Minister Erjavec je v svoji strategiji prikrivanja to zanikal, medtem ko je vodja njegovega kabineta najprej potrdila prisotnost Kuniča na sestanku, ko pa je bila pozneje strani Karla Erjavca poučena, kako mora odgovoriti, je to naknadno zanikala. KPK to ugotavlja takole, navajam. Še eden od prisotnih na tem sestanku je komisiji najprej povedal, da je bil prisoten tudi predsednik OZP, kasneje pa je to zanikal in navedel, da se je zmotil, saj je bilo v tistem času veliko dogodkov. Konec navedka. KPK je zahtevala vpogled v evidenco obiskovalcev na ta dan, kjer obisk sicer Kuniča ni zabeležen, ampak je bilo pojasneno, da to ne pomeni, navajam, da tega dne določene osebe ni bilo v prostorih MZZ, saj se vsi vstopi ne beležijo. Konec navedka. In še osmič. KPK opozarja, da takšno predhodno dogovarjanje med predstavniki izvršilne in zakonodajne veje oblasti krši transparentnost odločene delovnih teles državnega zbora. Ob takšnih dogovorih, glede načina vodenja seje ali o sami vsebini za zaprtimi vrati, je temu sledeča javna seja OZP-ja, navajam, lahko zgolj nastop z določenemu delu članov naprej znanim scenarijem, ki nima v ničemer opraviti s kritično presojo problematike na določenem področju in ne služi namenu, za katerega je bil ustanovljen. Zato je zunanji minister, tako navaja KPK, Erjavec kršil odločbe Ustavnega sodišča Republike Slovenije iz leta 11 in iz leta 94, ki vse govorijo o pravici do obveščenosti javnosti. Skratka, na koncu KPK sklene, da na kljub zgornjim ugotovitvam sicer ustavi postopek, ker znakov korupcije v predmetni zadevi tajna diplomacija ni mogla potrditi. Konsekvenc torej ni in vprašati se moramo, zakaj je temu tako. Ne glede na to, da KPK sicer omeni, da je ni pristojna, pa vseeno lahko potrdimo, da iz tega dokumenta, ki sem ga pridobil, zaključnega poročila izhaja, da je torej kabinet predsednice vlade Bratuškove, da javna vodila za komuniciranje z Nikolasom Omanom, da je hkrati Bratuškova in Erjavec za stavba zavajala javnost in odbor za zunanje zadeve Republike Slovenije, prikrivala dejstva in govorila neresnice. S tem pa tudi potrjuje KPK, da je bil moj odpoklic politični in izveden v korist obeh omenjenih politiko v času predvolilne kampanje in ni bil upravičen in nezakonit. KPK bi v tem smislu, to je pa zdaj moj komentar, gotovila še veliko več, če bi v postopku pridobila dokumente Sove. Opravila razgovor s predsednikom Republike Borutom Pahorjem in bivšim predsednikom OZP Jožefom Kuničem. Dokumenti Sove bi dokazali, da obstaja navodilo predsednice vlade Alenke Bratušek uslužbencem Sove, da opravijo preverjanje statusa zemljišča v Bosanskem Brodu. O izvedbi te akcije obstaja posebno poročilo Sove. Prav tako bi dokumenti potrdili, da je na pogovore s predstavniki vlade Republike Srpske z istim namenom poslala svojega posebnega diplomatskega odposlanca. Žal, glede navedenega, KPK sklene, da komisija ni mogla pridobiti dokumentov strani Sove. KPK bi morala po uradni dolžnosti tudi od vodstva Sove pridobiti te dokumente. Zakaj jih ni uspela pridobiti, je vprašanje tudi za vodstvo Sove, ki očitno še ne preščiti bivšo predsednico vlade, kot da gre za načelno zaščito vlade Republike Slovenije.
Te dokumente pa lahko kadarkoli pridobi tudi predsednik vlade dr. Miro Cerar, javnost obvesti o resničnih dejstvih in o dejanjih napovedana etična merila svoje vlade. Kar je pri povedanem na koncu najbolj zaskrbljujoče je dejstvo, da je, ki izhaja iz teh zaključnih ugotovitev KPK-ja, da je zunanji minister Kaja Ravet zavestno in naklepno zavajal delovno telo državnega zbora, OZP, in s tem državni zbor sam. Pri tem seveda ne gre zgolj za politično odgovornost. Na tej ravni je Erjavčeva odgovornost to, da slovenska diplomacija pač pod njegovim vodstvom doživlja, bom rekel, kar mračni srednji vek in da zunanja politika ne obstaja. Tisto, kar je men, je pa gre za odgovornost pred zakonom. Preiskovalni organi, začenši z NPU-jem, bi se morali vendarle vprašati, odkot takšna neverjetna potreba po prikrivanju, zavajanju in neresnicah, ter kaj je tisto, kar se hoče prikriti. O tem vam lahko tudi več povemo v rekord. Enako velja tudi za vse ostale številne primere kršitev zakona o zunanjih zadevah in kazenskega zakona, na katere sindikat slovenskih diplomatov nenehno opozarja, preiskovalni organi pa imajo očitno navodilo, da Ravca obravnavajo kot nedotakljivega. Glede na povedano, pričakujem, da bo zunanji minister Karel Erjavec zaradi ugotovitev KPK-ja nepreklicno odstopil oziroma bo to od njega zahteval predsednik vlade Miro Cerar. Sicer pa podpiram opozicijo v državnem zboru, ki je proti ministru Erjavcu sprožila postopek interpelacije. K podpori interpelacije pozivam tudi poslance koalicije, ki želijo Sloveniji dobro. Interpelacija bo namreč slovenski javnosti pokazala, kdo dejansko ščiti interese slovenske države in njenih državljanov, kdo pa jih sprevrženo izrablja za uresničevanje in prikrivanje svojih protipravnih dejanj in zasebnih političnih interesov, ki blatijo ugled Slovenije v tujini in ogrožajo dobrobit slovenskih državljanov. Prav tako pričakujem, da bo zaradi ugotovitev KPK kot poslanka državnega zbora odstopila Alenka Bratušek. Takšnih predstavnikov ljudstva ne potrebujemo. Hvala lepa. Če imate še kakšno vprašanje, bom na njega odgovoril. Medtem bo pa lahko moja partnerka Nina vam tudi razdelila ta dokument, ki sem ga vam nekako predstavil, tako da boste lahko solidno navajali, predvsem mi gre za navedbe KPK-ja. Ne pa lažit stvrdi, ampak kaj govori KPK. Sicer bomo pa tudi v roku 10-15 minut vsem na maile poslali še elektronsko različico, tako da boste vsi imeli vse zadeve pri roki. Zdaj pa, če je kakšno vprašanje? Torej, okrog NPU-ja, ali ste vi kakšno ovadbo dali? Pravi, KPK pravite, ni dal ničesar naprej. Ustavil postopek v tem delu, ali boste vi kakorkoli ovadili? Ja, pravzaprav sem na tem, da sprožim to ovadbo, počakal bom pa samo še današnji dan do konca dneva na odzive zunanjega ministrstva, predvsem na odzive ministra Karla Erjavca ali pa kakšnega predstavnega zunanjega ministrstva, ker želim še enkrat videti, kako se bodo ponovno pač lotili zavajanja in prikrivanja resnice, da bo potem zadeva kompletna in potem je pa ta stvar pripravljena za takšno ovadbo. Ampak za vaš status oziroma vaš odpoklic nimate pravnih možnosti, ali da? Za moj status žal ni možnosti, ker je pač, in to je posod posebej tako, da predsednik države diskrecijsko pravico nastavi veleposlanika in ga tudi odstavi, se pravi odpokliče, to je diskrecijska pravica suverena predsednika države in to na diskrecijsko pravico pač ni možen ugovor. Ugovor je pa možen na predlagatelja zunanjega ministra in zunanje ministrstvo, ki je pa seveda izvedlo takšen postopek, kot ga je, se pravi neupravičen in nezakonit. Oktobra ta dokument, ta dokument je bil strani KPK-ja poslan sredi decembra, ampak ga je moja odvetnica dvignila po novem letu in jaz sem ga dobil prejšnji teden v sredo in potem sem rekel, da v petek ne bom skliceval novinsko konferenco, ampak sem rekel, sem potem naslednji teden se bo danes pogovoril z vami. To je to. Golo na ključi, če bi kdo želel to povezati z interpelacijo, je to splet na ključi. Moram reči, da nisem nezadovoljen, da je to povezano tudi z interpelacijo. Vi pričakujete, da bo velik del interpelacije baziral tudi na tem?
Mislim, da interpelacija na tem zaenkrat ne temelji. Če bo dopolnjena, bom pa vesel, zato ker so to pozaprav stvari, dejstva, ki jih ugotovila KPK in mečejo dodatno luč strani državnega organa, ki ugotovi ta dejstva, na to, kako deluje minister Karel Erjavec in kakšnih vse dejanj se poslužuje za to, da ohranja svojo politično pozicijo. Zdaj interpelacijo vlaga Nova Slovenija in podprla je tudi SDS, ne, ki pa je dejansko nastopila proti vam in takrat pritisnila na Karla Erjavca, da je šel v ta postopek. No, jaz o zadih, kakšni so bili takrat, ne bi več govoril. Mene je pomenilo, da v tem trenutku pravzaprav prihaja v javnost neka resnica o Karlu Erjavcu in zato se mi gre. Da se vendarle ugotovi, da je to človek, da je to funkcionar, to politik, ki škodi tej državi in da preprosto njegova politika, ki jo vodi na zonalnih zadevah, ki so ponavadi najsposobnejši ljudje v kakšni državi, škodi tej državi in da pravzaprav se mu omogoči, da če se še da časno, se stopi iz te pozicije in da pride do zamenjave, ki odpre potem tudi kakšne druge možnosti Sloveniji kot to, ker smo trenutno v tem položaju, kakršno smo. Nekaj stvari je napovedal tudi gospod Tonin, a se koordinirate z njim? Ne, se ne koordiniram z njim, tudi nimam nobenih stikov, nazadnje sem se z njim slišal, oziroma sem se pravzaprav videla na sprejemu za državni praznik pred novim letom, tako da koordinacije ni nobene. Še kakšno vprašanje? Ker ne se zebe, tako da če ni več kaj nujnega. Jaz sem sicer še na voljo, če bi kdo želel kaj dodatno vprašati, me lahko tudi popraša. Na mobi ga lahko dam, oziroma jaz vam bom poslal preko svojega maila ta dokument, pa če kdo potrebuje še kakšno pojasnilo, ga bom dodatno poslal. Tako da. Kakšne so pa možnosti te interpelacije glede na razmerje sil? Ja, možnosti glede na razmerje sil verjetno ni veliko, ker se mi zdi, da pač bo proti svojim etičnim zapovedim tudi to, kar predsednik vlade deloval v skladu s preživetveno logiko in zaščitil svojega zonanega ministra, kar pa potem pravzaprav pove vse o predsedniku vlade in o tem, kako so proslula etična načela, s katerimi je začel svoj mandat. Dobro, potem pa res najlepša hvala, ker ste prišli, da smo skupaj zdržali tle. Vse smo se skrb tiščali, tako nam je malo toplo bilo. Se pravim, sem vam na voljo še tekom dneva za kakšno dodatno pojasnilo. Hvala lepa. Zdaj pa, evo, bomo razdelili. Mene, če želi še kdo samo takole pofotkati to zadevo, ker jaz smem dati iz roke, ampak to je to. Ja. Pa bom dal še tisto prvo stran odložbe, to je odložba, ampak prvo stran ugotovitev, to je tale stran. Evo, zaključne ugotovitve, to je tista stran, ki je... Ja. Tukaj je gospod Valežič. Sem zgore, gospod Valežič. Hvala lepa. A večji del je opravil še prejšnjo sena. Kako? Večji del je opravil še prejšnjo sena. Ja. Pozapo inšpektor, ki je delal tim premepe, je bil Dare Stare, ki je zdaj. Ja. On je večji del nekaj, potem se je pa zelo dolgo časa, pozapo v leto, pa ni bilo. Svanjci čelaža, čelaža, čelaža. Je pa leto zgubljenega časa, ki bo leto pa pol se skupaj. Ja, pridem, zdaj takoj. Jaz pa v tem času seveda mi ne duši še vedno na zavodu za zaposlovanje. Tako da, to so pa potem materialne posledice vseh teh mahinacij. Tako smo se učili, ne očkodnina, pa to, kar je to način, ne sem. Ja. Tako da, ne bi želili, kaj?
potem pa če... Drugo pa še pomelo. Drugo pa še pomelo, če kaj tazga. Evo. Še enkrat hvala lepa in dobro delite naprej. Čivadja. Kaj bi lahko jaz počil svoj mail še? Ja, vse bo mail na temu, komu poslali. A ste dobili na mail vabilo? To je na Sveč 24 poslali? Ja. Ja, ok, ja. To mislim. Potem ja, ja. Okay. Ja, ja, komu poslali. Hvala. Ni problem. Hvala. Ja. Dobar, tady nic nevím. Ludi, skoraj si bil v noc zlezel, vedno bližje pizda, sem lajka sem videl tu. Lajka samo. Lajka, lajka. Ne, pa res, veš, vedno bližje gre. Zdaj, ono se štartaš nekaj.